Ruski spopad v slovenski industriji jekla, bi lahko rekli. Slovenska industrija jekla si je ena od največjih domačih poslovnih skupin, ki ima več kot 7000 zaposlenih. Je 10 let potem, ko jo je država prodala ruski družini Zubitski na prelomnici. Serija odstopov zaradi osebnih razlogov samo v zadnjih 4 mesecih sta se zgodili 2 zamenjave v upravi SI, ki se pred tem 3 leta ni spreminjala. Najprej je januarja letos odstopil predsednik uprave Anton Černi, ki je leta 2014 na položaju nasledil Timurja Šimonko, pri tem je navedel osebne razloge. Odstopil pa je tudi Denis Mancevič, ki je novembra je dopolnil 35 let, pred nedavnim je postal namestnik predsednika uprave industrije jekla SI in glavni izvršni direktor s polnim 5-letnim mandatom. Ni mu sicer uspelo prevzeti mesta predsednika uprave SI-ja, je pa januarja pristal na mesto člana uprave in je bil za 5-letni mandat imenovan Denis Mancevič. Poglejmo, kako je takrat skomuniciral odstop oziroma zamenjavo vodstva Perutnine Ptuj, ki jo je SI prevzema Perutnino Ptuj. Imamo zelo striktno politiko korporativnega upravljanja, skrbimo za zakonitost poslovanja in zelo aktivnim in neposrednim upravljanjem z našimi odličnimi drugimi. SI ni holding, a temveč je pogodbeni koncern in neposredno upravlja svojimi naložbami. In te najboljše prakse, kar dokazujejo tudi rezultati SI, bi želeli tudi prenesti na družbo Perutnina Ptuj. Zavedamo se, da včerajšnje dogajanje se da močno okrni pogled družbe in da s potekom postopkov in pa pogledom, ki trpi, seveda ne moramo biti zadovoljni in pa veseli, trpi ugled ne samo družbe Perutnina Ptuj v prvi vrsti, temveč tudi SI-ja. Čeprav, kot rečeno, SI ni v postopkih, temveč mora zagotoviti samo določeno dokumentacijo. Ob tem SI nikako ne more prevzeti odgovornosti za dejanje tretjih oseb, zoper katera poteka kazenske preiskave. Ugled in kredibilnost družbe, torej ne samo Perutnina Ptuj, temveč tudi SI-ja je tako močno okrnjen, zato si težko predstavljamo normalno poslovanje družbe in delovanje uprave Perutnina Ptuj v danih razmerah. Zato od uprave družbe Perutnina Ptuj pričakujemo, da predamo vse odgovornosti. Ponovno pozdravljeni. Zdaj, Bojan, najprej bi te vprašal seveda, kaj ti praviš o teh odstopih nenavadnih iz osebnih razlogov, ki so pač v slovenski industriji jekla očitno neka praksa, ne? Tudi po nekih drugih aferah odstopajo vsi vedno iz osebnih razlogov. Je to ta ruski način reševanja sporov znotraj, ker seveda precej se namiguje, da je prišlo do spora med lastniki, med bratoma Zubitski, potem ko je umrl vodja imperije oziroma oče Vladimir Zubitski, ki je bil, mislim, da lansko leto, da je umrl in potem je prišlo do spora in da so te odstopi pravzaprav posledica tega. Ja, zdaj odstopov iz osebnih razlogov praktično ni, ne? Ne v politiki, ne v gospodarstvu na tako visokih funkcijah, kot je recimo uprava, recimo družbe SI v tem primeru, ki ima, ne vem, 7000 zaposlenih, ne? Tako da to je pač ena plat zgodbe, ampak jaz smo vedeti, da zdaj, kaj se je pravzaprav recimo dogajalo z tem gospodom Mančevičem, Denisom Mančevičem, jaz ne vem, ker njegove karijere pravzaprav tudi ne spremljam že z tega vidika, ker ni nek posebni igralec, ne, na tem slovenskem poslovnem prizorišču. Vem pa, da ko je odstopil Tibor Šimonka iz osebnih razlogov, takrat to ni bil odstop iz osebnih razlogov. Sam Tibor ni odstopil iz osebnih razlogov. Tibor je zelo jasno povedal, da odstopa zaradi tega, ker se ne strinjajo s politiko oziroma nadaljnjim razvojem podjetja. Ja, se pravim, ampak okoliščine, v katerih je odstopil, so bile pač takšne, da je pač mogel odstopiti. Ne? Mogoče zaradi tega tudi, ker smo pač naročili takšno politiko, s katero se potem pač ni strinjal. Ampak takrat vem, zato ker mi je eden izmed
ljudi, ki je zelo visoko v SIO pripovedoval sploh o tem, kako funkcionira ta družina Zubicki. Ne. On je takrat pač rekel, da so to bolj drugačni, da to že ta druga generacija, tretja generacija teh ruskih poslovnežev, ki ne funkcionira več samo na tej vodki, večerah in tako dalje, ampak delajo strogo. Ne. Živijo v Švici, pripeljajo se sem z avionom, ves čas na prenosnih računalnikih in tako dalje. In so se pogovarjali o tem, kako bodo pravzaprav odstavili gospoda Šimonko. Ne. Menda se je to dogajalo na letališču Brnik v njihovem zasednem avionu in oče, ki pač gospod Zubicki, ki je umrl, ne, lani, mislim, da lani februarja, je bil... Ja, prej sem se zmotil, Boris Zubicki. Ja, je bil nekako, kako bi rekel, emocionalno vezan na Šimonko in je pač rekel, naj mu gre nekdo od sinov povedati, kar mu on tega ne bo povedal. Ne, in potem so se zmenili, kako je to naredil. Zdaj, kaj, kateri konkretno, tisti detaljni razlogi so bili za to, da je moral Šimonka oditi, ne vem, ampak zagotovo ni šel sam, ne. Ne, če mu pač, bom rekel, ruski lesniki ne bi rekli, da odide, bi on verjetno tam še ostal. Očitno so ga pa rehabilitirali, ker je pač tako, postavljen postavljen. Tako, rehabilitirali takrat, potem je postavljen pač, predsednik uprave predvinske družbe in zdaj vidim, če je bil nekaj časa v Ljubljani zelo nezadovoljen na ulicah, ne, in zdaj vidim, da je, znam, sem ga po dolgem času srečal, je bil v družbi Boštjana Napasta, ki je prav tako doma iz Ptuja, ne, sicer vodi plinovode, je bil videti zelo zadovoljen, tako da mislim, da mu ta funkcija zdaj leži. Dva Ptujčana. Ampak zdaj, ja, dva Ptujčana, tako, ja. Bojan, sem pri tebe že nevarno, če enkrat eno osebo vidiš, da je dobra volja, drugič pa da ni. Ja, no, mislim, glej, pač takšna situacija je, ampak zdaj... Malo s humorjem. Ja, ja, s humorjem, ampak humor je tudi to, da se pravzaprav recimo v WWF Faktorju pogovarjamo o razmerah v SI, ker je WWF Faktor globoko, ful smo, kako bi rekel, involvirani v to, ne, Adeja, zdaj vlada verjetno tega še ni povedal, je včasih delala v SI-ju, ne, Ivan Simič, naš komentator, je bil pa celo podpredsednik nadzornega sveta SI, ne. A ja, to pa nisem vedel. Tako da vedel, udaja WWF Faktor je strahovito in zavivalirala. Ampak Ivan niso vplivali, jaz sem presenečena, da danes komentiramo in govorimo v SI-ju, glede na to, da je vsake je peti največji izvoznik pri nas. Ja, to je pa ampak to je vsem zaprto, mislim, zaprto ni toliko, 25% imamo sem države noter, pa ni toliko splošno za vse javnost toliko zanimivo, tako da sem presenečena, da imamo komentirano. Ne, zanimivo, Andreja, zanimivo je predvsem to, da je to bistveno bolj pomembna firma, kot je pač, kot ima recimo, kako bi rekel, pozornost v javnosti, ne? Ona ima ja. 800 milijonov realizacije letno, zdaj, ko je prevzela Perutnino, ima 600 milijonov. Pa zanim sem dal podatke, da tretina Ptujčanov je zaposlena v Perutnini Ptuj, ne? Četrtina Jeseničana je zaposlena, ne? Resenice, metale ravne, to se pravi treba vedeti, katera podjetja so. Tretina zaposlenih iz ravni zaposlena v SIV. Ampak to so metale ravne. Metale ravne imajo svoj del gor po Jakroni, Jesenice, to se pravi, zaradi tega imamo tako strukturo tudi ampak, zaposlenih. Andreja, mene zanima predvsem, ti si bila zaposlena v SIO, ne, kot skrbela si učenica verjetno za komuniciranje. Za komuniciranje, ne. Kakšna je ta funkcija v SIO, glede na to, da praktično SI ima 10, mislim da, ali pa mogoče celo manj popolnoma specializiranih kupcev tega jekla. Kaj pravzaprav en človek, ki je zadolžen za komuniciranje? Zanima te, kaj sem delala. Ja. Torej, SIO Cinema je imel takrat 6 družb in je bilo treba uskladiti med njimi vse komuniciranje. Moram reči, da v mojem obdobju, predsednik je bil ravno Tibor Šimonka, je bilo to eno najlepših obdobij, ki sem jih kjerkoli imela v službi, pa zaradi tega, ker smo res lepo delali, velike spremembe sem lahko delala, ideje so lahko cvetele, inovativnost je bila dovoljena, trebalo bo tudi povezati vse družbe in to je bil za njih velik preskok. In pozneje, ko sem odšla za mano, v bistvu prevzeli lastništvo Rusi in so naredili točno tako strategijo, ko sem imela, to je pa strategija, ki ima običajno tudi multinacionalke, ki je tudi edin način, da imaš preglednost, kaj se v posameznih podjetjih dogaja. Se pravi, pri nas sem imela pa celo promocijo, v bistvu marketing, delno, ampak v bistvu komuniciranje z mediji in tega je bilo v tistem času veliko, ker se je tudi veliko stvari dogajalo, tako da tega ni bilo malo. In notranje in zunanje komuniciranje. Lahko pa rečem, da je bilo to podjetje, ki se je razvijalo, zelo širok spektr temu dalo, ampak to je bilo preden so vstopili tuji lastniki, mislim pa, da so potem to tudi nadaljevali oziroma razvijali še malo širše. Zdaj, pa mogoče ja. Bi bilo fajn še, recimo, povedati neko okoliščino. Ne? Recimo, predstavnik države v nadzornem svetu si je Janko Jenko, ne? Ja. Bivši direktor, generalni tajnik državljanske liste iz časov Gregorja Viranta, ne? Pa iz časov vlade Janeza Janše in potem Alenke Bratušek. Ampak kaj je zanimivo je to, ne? Ko je Janko Jenko postal član nadzornega sveta si, ne? Takrat je nastala neka velika afera, kako to, da
generalni tajnik neke stranke postaja član nadzornega sveta in postaja države. In Gregor Virant je bil takrat tudi pod pritiskom medijev prisiljen, ne, Janka Jenka pozvati, naj se odloči, ali bo ostal član nadzornega sveta si ali pa odstopi kot generalni tajnik stranke. In zanimivo, Janko Jenko je raje odstopil z funkcije generalnega tajnika stranke in je raje ostal član nadzornega sveta SINE. Zdaj, Andreja, ti poznaš tega Borisa Mancevića, verjetno, ker glede na to, da je po istih posel dela, kot si ga delala ti v tvoj naslednik, tako rekoč, v SIO? Ne, ker v bistvu potem za mano niso bili tako funkcionalni, so prišli cirka približno leto po tistem, tako da nismo bili v osebnih stikih, sem pa slišala iz drugih verov, da je človek širino in z velikim znanjem, ampak osebno o tem ne moram komentirati. Ampak zanimivo je to, ne, da si je Mancevič postavil zelo velik štab teh v bistvu ljudi za odnose z javnostmi. Ali potrebuješ znotraj take korporacije v vsaki firmi po 2-3 ljudi, ali gre bolj za to, da pač komunicirajo z lobisti, z državo in s temi zadevami? Glej, različne stvari so. Običajno je, en predstavnik za komuniciranje je bil Akroniju, ki je imel tudi veliko komuniciranja z lokalno skupnostjo, pa takrat je bilo še aktualno onesnaževanje, tako naprej. Potem je ta ravno tako izredno močno, tam je treba tudi zelo veliko komunicirati z zaposlenimi v bistvu v jeklarni, kaj delajo. To je čisto druga struktura ljudi. Interno glasilo je, tako da v mojem času v resnici smo bili, tega nismo tako imeli razširjeno, ampak verjetno se pa tudi zaveda pomen notrnega komuniciranja. Ravno prej smo omenili, to gre za več tisoče zaposlenih in če pomislimo, da so nekatere druge institucije imajo veliko manj zaposlenih, pa sama recimo določena ministrstva po 9-10 PR-ovcev, je to zelo malo, kar imajo oni. Pa so podjetje. Jaz sem slišal, da mislim, da gre za veliko bleferstvo in da so ga pač ruski lastniki odstavili neodvisno od tega spora, ki de facto obstaja med starejšim in mlajšim bratom, ampak poglejmo izjavo še enkrat. Tukaj to samo odločitev težko komentiram in tudi vodstvo in konkretno uprava skupine SI do sedaj te odločitve ni komentirala, ker je pač to, tako kot ste povedali, čista pravica in odločitev lastnikov. Potrebno pa je izpostaviti, da do te spremembe je že prišlo kar nekaj časa nazaj, že leto pa pol od tega, tako da čas hitro beži, a ne? Da poleg tega dotedani takratni še predsednik uprave gospod Šimonka je zelo dolgo časa vodil skupino SI, uspešno vodo in da v večjih korporacijah podobne velikosti kot SI so zamenjave vodstv na 5 ali pa 10 let, na neko tako srednjeročno obdobje, čisto nekaj normalnega. Zdaj, Bojan, a misliš, da se lahko, glede na to, da pač je to korporacija, ki zaposluje, kot smo ugotavljali, okrog 7000 ljudi, glede na to, da ima 600 milijonov dolgov, nekatere kredite, ki pač zapadajo, to se pravi, jih je treba v enkratnem znesku plačati, lahko pride do problemov, ker menda je ta strategija v bistvu vodenja tega slovenskega dela korporacije med bratoma, ne? Andrej je bolj vezan na Slovenijo, živi v Sloveniji in on je naklonjen tem investicijam, prevzemom, medtem ko pa v bistvu, da je njegov brat pač celo se razmišlja o prodaji oziroma o nekih, ima totalno drugačno strategijo. Misliš, da lahko pride do problemov zaradi teh? Zdaj, jaz ne vem, kakšen je položaj lastnikov, ne, kakšen je položaj ruske družine v Rusiji, ne, kako stoji njihovo matično podjetje v Rusiji, to je Koks. Ne. Ja. Mene so pač tukaj presenetile dve stvari, ne, ena je pač ta številka zadolžitve, ne, SIA, to je bilo okoli 650 milijonov ja. evrov, ampak mislim, da je to nek podatek iz bilance 2015, bilanca iz leta 2016, pa lanska bilanca pa še ni razkrita. Ne, tako da je pa res, da so ekstremne dobičke, mislim, da je v bistvu ekstremni prihodki in ekstremni dobički potem, predvsem potem, ko so prevzeli Perutnino Ptuj, ker pač imajo 200 milijonov ali več kot 200 milijonov prihodkov na novo. Zdaj, in to, kar mi je pač uspelo nekako prebrati, ne, pa slišati po nekih kanalih, in to je, da tako, kar si na nek način že omenil, ne, da se starejši brz Zubitski, Evgenij Zubitski, ki živi v Rusiji, ne, zavzema za to, da bi pač ta SI prodali, ne, mlajši brat Andrej pa je očitno zainteresiran, da bi ta naložba šla tukaj naprej, tako da tu verjetno se bo pač razpletlo znotraj tega družinskega imperija. Zdaj, je pa vprašanje, kaj je za državo, ne, eden od slovenskih članov nadzornega sveta, SI-ja, me je že pred časom rekel,
da so Rusi takrat kupili večinski delež samo pod pogojem, ne, pod nekim, zdaj ne vem kako da bo država zapisali, ostala not. Da bo država to pa zapravo nemo, bo, je, lahko ostane not, ampak bo to nemo opazovala. Ne, zdaj kako dolgo, je pa res, da so se med tem pa tudi stvari pa nas spremenile, ne, recimo neka izkušnja z Agrokorom, ne, pa Mercatorjem se je vmes zgodila. Tako da je vprašanje, ali bo recimo slovenski državni holding, ki zdaj upravlja recimo tisti del, 25%. Tisti 20%, ki je pač ostalo v kar države znotraj SIA, ali bo to dejansko samo nemo opazoval ali ne. Ne. Je pa še zanimiva ena zgodba, ko si rekel takrat v prevzemih, ne, govori se za jaz, ne vem, mislim, da so tudi mediji poročalo, da so Rusi takrat, ko so nakazovali kupnino, 70 milijonov preveč denara nakazali na račun. Ne vem, koliko, če ta zgodba drži. No, bom pa če, no, to, zdaj, če ta zgodba drži, ampak zdaj ne glede, kaj bo rekla Andreja, ne, ne glede na smehe ali pa na razpoloženje Tiborja Šimonke, ne, prejšnjega predsednika uprave, treba pač reči, ne, to sem tudi prebral v medijih, da je Tibor Šimonka tisti direktor, ki si je kupil največjo vilo v Sloveniji. Ne, ne. In ta vila je začela pravzaprav na primorju raz po tem, ne, ker so Rusi vstopili v SIL. Zdaj, ta urbana legenda je, da so se Rusi pač zmočili in da so previzijo nakazali kar na račun. Ne? No, lete, tako kot ni odstopil iz zasebnih razlogov, tako se po mojem Rusi nikoli ne zmotijo, da bi pomotoma nekaj nakazali 70 milijonov evrov. Ne? Dobro, Andreja, kako pa ti vidiš, bistvo, glede na to, da poznaš? Bistvo, kako, ja, jaz sem se tudi pogovarjala z bistvo, ljudje, ki so zaposleni noter, pa za njih to ni prijetno, ker v bistvu vsi malo čakajo, kaj bo vsako novo vodstvo, ne glede na to, kdo je, ima neka svoje želje, pričakovanja, način vodenja. To je ena stvar. Drugič pa vse skupaj tudi, tako kot je bilo že omenjeno, ne vpliva dobro na si, zato ker ko slišiš, da nekaj ni v redu, se zmanjša ali zaupanje in tako naprej. Tako da vse je fajn, če je tega manj oziroma teh prestopanj. Vse pa mogoče ne bi čistrinjala z vama na začetku, ko ste rekla, osebnih razlogov ne more biti v bistvu odstopal zaradi vedno, če se ne strinja zaradi osebnih razlogov. Jaz mislim, da recimo Denis nikoli, glede na to, da ga, jaz sem ga srečal, da nikoli ne bi odstopal, v bistvu, da je tako ambiciozen, da mislim, sem rada, z kakšnih razlogov pa boš odstopil, zdravstvenih, ne? Zato, ker ti je povejo, v bistvu, Rusi se ne pogovarjajo na ta način, mislim, mogoče bolj, mislim, tako... To je pač nek eleganten način, da odstopiš. Ne? Ja, pa obstajajo, ti imaš enakega pač, pogleda naprej na še, razvoj in tako naprej v politiko. Obstajajo pa tudi drugi pristopi Rusov, če se ne umakneš, v bistvu, ne? Mislim, vsaj koliko spremljal v boju, mogoče ti drugačni pristopi obstajajo. Ne? Če se, je pa res, seveda res, da sta se pač brata pač po smrti tega Borisa Zubickega, ki ga je... Vladimir Putin celo odlikoval in je bil, mislim, da tudi član te Putinove stranke in član parlamenta od leta 1999, sta se sprla zaradi tega razkritja lastniških deležev, kjer naj bi bil Andrej prikrajšan. Seveda bomo, upamo na to, da bo... da ta spor seveda ne bo usodno vplival na banke in da bi to postala neka tempirana bomba za slovensko gospodarstvo. Seveda predlagam, da na tej točki naredimo pauzo in potem se vrnemo z 25. majem, dnevom mladosti.